Cenjene dame, dragi gospodje, ljubiteljice in ljubitelji rokometa, prisrčen pozdrav v družbi Sport kluba. Preselili smo se v športno dvorano Hardek, kjer nas čaka tekma 21. kroga slovenske rokometne lige. Jeruzalem, Ormož in Trimo Trebnje v športni dvorani Hardek. Trebanci, ki jih vodi slovenski selektor Uroš Zorman, jasno bijejo bitko za naslov. Niso odvisni samo od sebe, dokler bodo Velenčani zmagovali, so seveda v prednosti, ampak Trebanci imajo svoje načrte. Še vedno, kot sem dejal, živi v boju tako za naslov, kot jasno, to dodajam, tudi v boju za pokalno lovoriko. 5. aprila, torej prihodni konec tedna, bodo namreč v svoji dvorani gostili zaključni turnir, na njem pa ni ne Velenja, ne Celja. Pomerili se bodo v polfinalu s Koprom, v drugem polfinalu pa Krka Slovengradec. Na drugi strani pa Ormožani, ki imajo dobro sezono, so zaenkrat pri 25 točkah, torej 10 točk za Trebnjem. V zadnjem obdobju tudi kar dobra forma, 2 zaporedni zmagi za Trimo iz Trebnjega proti Škofljici in proti Kopru. Predvsem tista tekma s Koprom doma je bila zelo dramatična, tudi danes pa bodo zagotovo domači navijači pripravili izredno vzdušje. Temu boste lahko priča tudi vi sami, kajti zagotovo se bo vse skupaj dobro slišalo tudi preko televizijskih ekranov. Hardek je dvorana, kjer je vsaki sezoni nasedel vsaj en, če ne celo več favoritov, tega se dobro zaveda tudi Uroš Zorman, ki je izgubil obračun z Slovengradcem in sicer se je to zgodilo takoj po tistih pomembnih zmagah in s tem se je seveda vse skupaj zapletlo. Trebanci so potem sicer hitro prišli nazaj v željeno formo, zdaj so nanizali 3 zmage, 24. februarja pa so se torej poklapani odpravili iz Slovengradca. Tisti poraz bi lahko bil na koncu seveda usoden, če bosta glavna favorita do konca sezone 100%. Na eni strani Saša Prapotnik, na drugi strani Uroš Zorman. Počasi bo vse nared za začetek srečanja, tule pa jasno zasedba domače ekipe, torej Ormoža, Saša Prapotnik, tokrat brez večjih presenečenj, kot smo seveda tudi vajeni, Munda, pa potem Bogadi in vratar Ranfel Sok, Vincek Žuran, Gašper in Martin Hebar, Šulek, pa vratar Balent in nato še Blagotinšek, Pungartnik, Krabonja, Kolmačič, Jerinec ter vratar Zemlič, na drugi strani pa, kot tudi že vidite na vaših zaslonih. Kar se tiče vratarske zasedbe, Skledar in Čudič, potem pa še Slatinek, Jovičič, Višček, Bulzamini, Didovič, Jurečič, Kotar, Udovič, Grmšek, Grbič, Cingesar, Nešič, Krešič in Čorsovič. Videli ste tudi oba stratega. Ormož je svojo zadnjo zmago proti Trimu v ligi upisal prav v tej dvorani in sicer pred slabima 2 letoma. 1. aprila 2022 so tu Trebanci slavili 27-26. Tista sezona je bila zanje kar zahtevna, ampak prišli so do presenečenja. Videli ste tudi sodniško zasedbo, Aljoša Žibret in Miran Teršek bosta delila pravico, počasi pa bo vse nared za začetek srečanja. V golu pri Trebnjem začenja izkušeni Aljoša Čudič. Bodo pa Trebanci tisti, ki bodo krenili v prvi napad. Slatinek Jovičič na levem krilu, pa levi zunani Bulzamini. David Didovič, krožni napadalec od prve minute. Lovro Višček na položaju srednjega zunanjega. Kresimir Krešič bo igral na položaju desnega zunanjega. Na desnem krilu pa
od prve minute Jan Jurečič. Poglejmo, kako bodo Trebanci, ki so v tem dvoboju favorit, odigrali v prvem napadu. Poskuša Višček in potem mimo gola Krešič, ki je bil tu sicer v zares dobrem položaju. Filip Ramfl je tisti, ki začenja v golu pri Ormožanih. Poglejmo še zasedbo Ormoža v prvem napadu. Martin Hebar, desni zunanje, desno krilo, Tadej Sok. Potem pa na položaju srednjega zunanjega Kolmančič, levi zunanji je Pungartnik, povsem levo na krilu Munda ter krožni napadalec Teo Šulek. Pungartnika je zaustavil Italijan Bulzamini. 29-letni Bulzamini, dovolj agresiven, tule je Tinček Hebar, kot mu pravijo v Ormožu, pa Pungartnik in tehnična napaka, tule je zaplesal Gašper Pungartnik. Spet poskušajo s hitro akcijo Trebanci, kot smo vajeni v tej sezoni z njihove strani, ko takole pridejo pol proti napad. Lan Grbič je bil pod prekrškom, odpravil se na klop, kar lahko samo potrdi dejstvo, da bomo v teh uvodnih minutah videli vsaj eno zamenjavo glede na igro v obrambi. Didović je jasno krožni napadalec, ki v obrambi ne more pomagati. So pa med tem gostje prvič povedli, Staš Slatinek Jovičič je zadel za vodstvo z 1-0. Poskušal je s prodorom najprej Hebar, pa potem še Gašper Pungartnik. Še enkrat Pungartnik in zdaj Šulek dovolj prost, da bi mu Kolmančič lahko podal. Žoga povsem na desno, ker je Tadej Sok, dolgoletni član, pa tudi jasno kapetan Maribora, ki je prišel že do svojega 118. zadetka v letošnji sezoni. V dobri formi je Tadej Sok, izkušeni igralec na položaju desnega krila. Pred tem krogom na 6. mestu v boju za najboljšega strelca. V tem boju sicer najbolje kaže Andražu Makucu in Urošu Knausu, ki jo loči vsega zadetek. Ima pa Makuc tekmo več kot član Ribnice Uroš Knaus, Makuc, brat Domna Makuca, član Kopra. Pri Trebnjem najboljši strelec Jurečič, ki ima okroglih 100 golov. Medtem Višček, poskuša Krešič in tole bo 7 metrovka. Ramfl sicer na pravem mestu, dobro je prodrl 24-letni Kresimir Krešič. Takole je šel do konca Krešič. Jan Jurečič, produkt Krke, ki je bil kasneje še član Celja, pa bo izvedel 7 metrovko za novo vodstvo. Trima je poskrbel Jurečič, drugi strelec pri Trebanskih levih, ki imajo danes tudi znova, kot smo vajeni, nekaj podpore na tribunah. Tudi kar poseben dogodek so pripravili v klubu, za najzvestejše navijače jih peljali na degustacijo vina. Medtem pa za izenačenje Gašper Pungartnik, ki se je v članskem rokometu predstavil v Mariboru, potem pa ga je Maribor hitro oddal naprej, morda celo takrat prehitro. 40. gol za Pungartnika v tej sezoni, 2-2 je izid, pa težave, takole je prodiral Višček, prav Pungartnik ga je zaustavljal, na pravem mestu je bil sicer Ramfl. Rumeni karton pa si je prislužil za tale prekršek Gašper Pungartnik. V 5. minuti rumeni karton za Pungartnika.
čakamo še na prvo uspešno obrambo enega ali drugega vratarja. No, in tule je prišel do nje Filip Ramfl. Krasno je zaustavil Bulzaminija, ki ni najbolj posrečeno zaključil, in to je znal 22-letni Ramfl izkoristiti priložnost, da Ormož prvič na današnji tekmi povede. Sok po žogo, pa zdaj Pungartnik, Hebar. Krasno Hebar, odlična vizija. Našel je Vinceka, vendar Čudič se je izkazal z obrambo. Oba vratarja sta zdaj zapisala svoj imeni v zapisnik s tole obrambo, potrdila, da sta prisotna. Ni pa domača zasedba izkoristila prej priložnosti, da bi povedla prvič na tekmi, in v šesti minuti je za tretje vodstvo Trima poskrbel Didović. Pungartnik prodira, Pungartnik dobro je šel do konca in tudi natančno zaključil, prvi igralec z dvema goloma ob svojem imenu na današnji tekmi. Krešič in potem Višček, tule so zelo naivno izpadli v obrambi domači, kar preveč prostora so pustili Bulzaminiju. Tam je dobro Grbič postavil blok, 4-3 je izid. Pungartnik in Kolmančič ter Tinček Hebar pa organizirajo napad za Ormož. Še enkrat Hebar in Pungartnik, Bulzaminijo Pungartniku, pa potem Kolmančič, še enkrat Pungartnik, ogromno prostora in sijajno Gašper Pungartnik, tretji gol zanj. 100-100 je zaenkrat že v sedmi minuti srečanja, pa torej pri treh zadetkih. Prvo ime, vsekakor zaenkrat tega srečanja, je Gašper Pungartnik. Krešič in Bulzamini, še enkrat Krešič, pa Višček. Višček lepo je izkoristil ponujen prostor, prodrl in zadev za 5-4. Neuspeli poskus hitrega centra, tako je sta sodnika pokazala, da bo potrebno vajo ponoviti, tako da bo Ormož napadel na povsem postavljeno obrambo Trima. Uroš Zorman pa zdaj pričakuje boljšo igro v obrambi. Manj prostora, predvsem za Pungartnika. Tu je Pungartnik, pa Kolmančič, še enkrat Pungartnik in Kolmančič. Ponujal se je na črti 6 metrov Vincek, vendar ni bilo prostora za podajo, oziroma zdaj je Renec v igri pri Ormožu, poskušal pa je Hebar, vendar žoga mimo gola. Torej zamenjava pri gostiteljih v napadu, nekaj minut torej zdaj za Jerenca, ki je prav tako v tej sezoni v dobri formi, tako v obrambi kot v napadu, predvsem v obrambi pa seveda pomemben člen. Vidimo, da skuša tule pomagati ob Šuleku. Višček, Krešič in tole bo še ena 9-metrovka za gostujočo zasedbo. Ob Krešiču ves čas Pungartnik. Bulzaminija zdaj zaustavlja Jerenec. Bulzamini in brez prekrška. Ob dvignjenih rokah sodnikov so zaključevali gostje, ostalo je pri 5-4, torej niso izkoristili priložnosti za vodstvo s plus 2. Bulzamini pa zdaj z rumenim kartonom, ko je zaustavljal Jerenca. Žoga ni šla v gol. 9 metrov, kaj je to za Ormožane. Vinar je torej v novem napadu.
Jerenec, Hebar, Jerenec in potem Šulek, pa Kolmančič. Kolmančič lahko gre do konca in Bulzamini ter Čorsovič uspešna ob Kolmančiču. 26-letni srednji zunani je Miha Kolmančič. Še en prekršek, povsem na meji 6-metrskega prostora, ampak vse je tu seveda še bilo čisto, zato nova 9-metrovka. Zdaj je poskušal še Jerenec, dobro, bolje v obrambi Trebanci, v 11. minuti smo, bolje v obrambi zdaj v zadnjih 2-3 napadih Ormožanov, ki so pod pritiskom dvignjenih sodnikovih rok. Teže prihajajo do zaključka v zadnjih 2 minutah gostitelji. Poglejmo, kaj lahko zdaj sploh še pripravijo. Jerenec z bombo oddaleč, vendar njegov projektil je zgrešil cilj. Tvegana podaja proti Krešiču, ki bo šel do konca. Bil je pod prekrškom, ali bo to tudi izključitev. Jerenec je bil tisti, ki je na koncu odrinil Krešiča. Tule vidimo, kako je vse skupaj pospremil Saša Prapotnik, Višček, tvegana podaja za Krešiča, ki se je lepo obrnil. Mislim, da ni stopil izven igrišča. 7-metrovka, številka 2 za Jurečiča. Še enkrat natančen Jurečič in prvič na tekmi Trimo do vodstva s plus 2. Prvi strelec pri Trimu z več kot enim golom je Jurečič. Jerenec je bilo sicer dodatne kazni ob tistem prejšnjem prodoru Krešiča, čeprav se je najprej zdelo, da bo morda celo kdo od domačih počival, ima pa Ormož zdaj težave v napadu, ampak hitro se lahko vse skupaj konča. Sok je stekel v kontro, kot radi rečemo, in jo tudi izkoristil. Drugi gol Tadeja Soka, 5. za Ormož, Trimo vodi s 6-5. Slatinek, Jovičič in Višček, Bulzamini, Krešič, Slatinek, Jovičič, slovenski reprezentant, zanesljivo z levega krila, njegov drugi zadetek in znova Trimo vodi 7-5, torej znova vodi Trimo s plus 2. Zdaj Gašper in Martin oziroma Tinček Hebar v igri pri Ormožanih. Tu je Gašper Hebar, ki zaseda mesto zunanjega, srednjega zunanjega. Jerenec v prodoru in tehnična napaka Filipa Jerenca. Ja, Jerenec je igralec, ki če začne svojo tekmo dobro, potem je lahko praktično nezaustavljiv. Ob dveh takšnih napakah, kot sta se mu pripetili danes, pa smo že videli tudi nekaj predstav, ko mu potem nič ni steklo od rok. Zagotovo bo znal Saša Prapotnik pravočasno oceniti, da je Jerenec potreboval kakšno minuto za ohladitev v napadu, v obrambi pa seveda, kot sem že dejal, zelo pomemben za Ormožane. Ura je zaustavljena, potrebno je pobrisati parket. Bulzamini je prodiral, zaustavil ga je Vincek. To je Prapotnik. Višček. Višček, vratnica je rešila Ramfla, Višček je bil tudi pod prekrškom. Dolg
napad za Trimo. Vidimo, da je dvorana zares lepo polna. Na Hardeku tako ali tako vselej tisti najzvestejši, najglasnejši privrženci Vinarjev poskrbijo za odlično vzdušje. Še enkrat sta Žibert in Teršek zaustavila uro. Znova je potrebno pobrisati parket. Ja, danes že zares visoke temperature. In zagotovo še dodatno razgreto ozračje v športni dvorani Hardek. Didović, to so njegovi položaji, odlično se je ponudil najprej Didović, na to pa tudi sijajno zaključil. Povsem je izrinil nasprotnika Šulek, je bil praktično brez možnosti, ampak hitro so domači zadeli, šestič na tekmi. Predtem je Trimo torej prvič povedel s plus 3, ko je bil spet natančen. Gašper Pungartnik, pa torej izid 8-6, opozorilo in mislim, da tudi rumeni karton, pa za, tako je, rumeni karton za nekoga ob robu igrišča, za enega izmed pomočnikov pri Ormožanih. Ob prapotniku v zapisniku še Silvo Kirič in pa Mateja Kovačec. Grmšek med tem na položaju desnega zunanjega pri Trimu, v igri zdaj tudi Marko Kotar. V igri tudi Darko Cingesar, torej spremenjena zunanja vrsta pri trebanskih levih. Tu je Grmšek, nekdani član Velenja. Cingesar je lepo odložil žogo Didoviću, ta pa se je vnovič izkazal. 9-6 vodi Trimo. Polovica prvega polčasa za nami, 16. minuta se bo počasi že začela iztekati. Pungartnik in Hebar, Sok, spet v igri bratska naveza, Hebar na položaj krožnega napadalca, pa zdaj je premierno na tem obračunu Anže Blagotinšek. Še eden tistih, ki je v prejšnji sezoni igral za Maribor. Na koncu celo zadetek, tu bi moral bolje odreagirati Čudić. Oba vratarja zaenkrat praktično brez rešitev. Dobro se je tu znašel Gašper Hebar, dosegel svoj prvi zadetek na tekmi 41. v tej sezoni. Vidimo pa Čorsoviča, ki je zdaj na položaju krožnega napadalca pri gostih zamenjal Didovića. Didović je s tremi goli prvi strelec Trebnja, na drugi strani ima 4 zadetke ob svojem imenu zapisane Gašper Pungartnik. Agresivna obramba, tu je Čorsović iskal dobro rešitev, spodajo na desno krilo, vendar ni uspel. Kotar, pult za mini, Kotar s temi prodori. Kotar nevaren za praktično vsako obrambo v slovenski ligi. Dovolj aktivni v napadu, v iskanju zadetka. Gost je tule sicer do konca Grmšek, ampak že predtem vlečenje za dres. Dolg napad, torej brez vratarja, sicer trebanci in na koncu tudi uspešni. Kotar je zadel prvič na tekmi, 10-7 je, v prejšnjem napadu izključen Cingesar. Prva izključitev torej na tekmi na strani pri trebancih, ki so zamenjali vratarja. Alen Skledar je dobil priložnost. Vsem logična zamenjava, sploh glede na to, da je Čudić
bil kar odsoten, predvsem pri tistih strelih, ko bi moral nekako bolje odreagirati. Skledar še v prejšnji sezoni, član Ormoža. Sicer se je prebijal skozi selekcije na Koroškem, Ravne na Koroškem, pa potem Fužinar Slovengradec, kjer je tudi debitiral v članski ekipi in se potem v sezoni 19-20 preselil v Ormož, ki ima zdaj na voljo 7 metrovko, natančno Tadej Sok. Tretji gol za Soka, 8. za Vinarje, 10-8 pa vodi Trimo. Težka podaja Grmška za Kotarja. Žoga je ostala v igri in tudi v posesti Trima. Zaustavil je Kotarja Gašper Pungartnik, 9 metrovka za Trimo. No, tule pa pride do izraza ta surova moč Miodraga Čorsoviča. Prva izključitev zdaj tudi na strani Ormožanov, 11-8 vodi Trimo. Čorsovič je imel ves čas na hrbtu nasprotnika, Sebastian Vincek ga je zaustavljal, pa si zaradi vlečenja za dres in tega rokoborskega vložka povsem upravičeno prislužil dvominutno kazen. Videli bomo, kako bodo odreagirali gostitelji. Gašper in Martin Hebar. Bungartnik, brez vrtarja, seveda v napadu Ormož. Gostitelji bodo skušali čim dalj žogo zadržati na polovici Trima. S tem bi se iztekla kazen za hrvaškega krožnega napadalca. Sebastian Vincek torej izključen v prejšnji akciji. No, tule lepo do konca Martin Hebar. Sploh njegov prvi zadetek na današnji tekmi. Že smo v zadnjih 10 minutah prvega polčasa. Tudi gostitelji so menjali v golu. Tomislav Balent je dobil priložnost, vsekakor neugoden vratar, tule je dobro zaprl pogled proti golu Janu Jurečiču, ki je zapravil izjemno priložnost in z igralcem več. Trimo ni prišel do zadetka, čeprav je imel Jurečič povsem odprto pot do gola Tomislava Balenta. Ostaja 11-9 za Trimo, še pol minute kazni, Vincek torej še toliko časa ne bo prišel na parket, se je pa Ormož povsem približal. Vendar na to tudi takoj prejel zadetek v prazno mrežo, prepozno se je vrnil Balent. 12-10, torej spet plus 2. Zadnja dva zadetka za Ormož je dosegel Martin Hebar. Pungartnik, agresivno v njem Bulzamini. Še enkrat Pungartnik, težka podaja zan, Sok se je ponujal, Vinarje so v polni zasedbi. Pungartnik in zaustavil ga je Skledar. Težave pa Skledarja ob tej obrambi, je grdo padel. Tule vidimo, da ga je zapeklo v koleno in upajmo, da ne gre za karkoli hujšega. Atraktivno posredovanje v golu. Prva obramba za Skledarja. No, to ne deluje dobro. Vrnil se bo ekspresno v gol Čudič, ki ni bil razpoložen. Letni Skledar, ki bo maja praznoval 23. rojstni dan, lahko še zelo napreduje v vratarskem smislu. Je pa imel v prejšnji sezoni kar nekaj zares dobrih predstav.
Tudi zato ga je Trimo pripeljal. Udovič, Cingesar, Kotar in Grmšek. Pa potem še Čorsovič in Jurečič. Zasedba Trima, ki napada gol Tomislava Balenta. Grmšek, Cingesar, krasna akcija na krilo. Grd prekršek tole. Bo, mislim, da tudi dvominutna kazen, čeprav se tam čudi Blagotinšek, ki se je nastavil na pot nasprotniku. Tole je bila nevarna igra, čeprav zagotovo Blagotinšek ni imel namere potem, da bi na nevaren način oviral Jurečiča, ki je zagotovo tudi iskal ta kontakt, kajti bil je v praktično nemogočem položaju, da pride do nevarnega zaključka. Cingesar pa izvajalec 7 metrov, ki je na pravem mestu. Tomislav Balent, pomembna obramba. Zdaj tudi on v zapisniku z uspešnim posredovanjem, potem prestop Udoviča, kapetana pri Trimu, in zadovoljni so domači navijači. Njihovi ljubljenci so v napadu, da se spet približajo samo na gol zaostanka. Ja, lepo je ocenil situacijo Aljoša Munda, ki je v prejšnji sezoni igral za Veliko Nedeljo. 12-11 in, kot kaže, še izključitev. Uroš Udovič bo počival za 2 minuti, Cingesar začuden na to odločitvijo sodniške zasedbe. Izkušeni Cingesar. Letos poleti bo dopolnil že 34 let, znova je združil moči z Urošem Zormanom, že je igral za Trimo, vmes potem tudi član Urbanske ploke, v tej sezoni pa je nekako spet zakrpal vrzel na levem zunanjem. Jasno se ga z reprezentančne karijere spomnimo predvsem kot igralca povsem levo, torej na krilu. Za mini, Grmšek ni prišel do zaključka, vrata so prazna. To je opazil Tomislav Balent in zadev čez celotno igrišče za izenačenje. 24. minuta, izid je poravnan. Prvič po rezultatu 4-4, torej prvič po 7. minuti. Ves čas so vodili gostje na današnji tekmi, z izjemo torej nekaj izenačenih rezultatov. Bomo videli, kako bodo Trebanci zdaj odreagirali. Spet pa se dokazuje, potrjuje, da je na Hardeku vedno težko igrati. Akcija na krilo in tule zdaj dobro Udovič. Kaže, je bil Udovič pred tem pokrivem obdolžen v grafiki izključitve. Dvakrat torej počiva Cingesar, Udovič pa pred tem do prvega gola še 5 sekund kazni za Cingesarja. Mislim pa, da je Saša Prapotnik tule zahteva v minuto odmora, takole sicer do obrambe Čudič. Mi pa gremo na prve oglase. 12-12 je izid v Ormožu. Thank you.
v napadu, torej za nov zadetek, svoj 13. so Ormožani. Vendar na pravem mestu Čudiču, zdaj je še Čudič, kot kaže, staknil poškodbo. V vratarjev prostor je skočil Pungartnik, Čudič je zaustavil njegov poskus, potem pa mislim, da Pungartnik ne hote o pristanku na nogo Aljoše Čudiča. Čudič bo nadaljeval. Že se je poškodoval predtem Skledar. Če bi se poškodoval še Čudič, potem bi bil Trimo v velikih težavah. Ja, prekinitev, kot kaže, je bila spet žoga mokra. Težko je bilo nadzirati, zadnje 4 minute prvega polčasa pa se bodo začele čez nekaj sekund. V 25. minuti je Udovič zadel za 13-12. Potem tudi minuta odmora na zahtevo Saše Prapotnika. Prodiral je Kotar, žoga na koncu do Čorsoviča, tretji gol za Čorsoviča, ki se je izenačil pri Trimu na vrhu lestvice strelcev današnje tekme z Didovičem, na drugi strani še vedno Pungartnik. Prvi strelec, bil je kar nekaj časa 100-odstoten, zadnja dva poskusa pa je zapravil, strelec sicer 4 golov. Na pravem mestu Čudič, ampak tule je šlo jasno za prekršek. Videli smo posredovanje Aljoše Čudiča, ampak že predtem pod prekrškom ob prodoru Hebar. Jerenec bo šel do konca in spet na prave mesto Čudič. Ampak tudi tale obramba ne bo končala v zapisniku, kajti še enkrat prekršek. No in na koncu dovolj ustrajni domači, da se veselijo zadetka. Martin Hebar, natančen tretjič danes. 14-13 vodi Trimo. Uroš Zorman še ni zahteval minute odmora. Bulzamini, Kotar, Grmšek, še enkrat Kotar in Davide Bulzamini. Tole je spet praktično povsem na meji izključitve, ampak Jerenec nima drugih možnosti ob tem zaustavljanju Miodraga Čorsoviča. Še enkrat je na tleh Čorsovič. Tudi Blagotinšek zdaj kaže, da naj Črnogorec neha pretiravati. Ja, Jerenec odločno v obrambi in zdaj minuta odmora na zahtevo Uroša Zormana, torej izid 14-13 za Trimo, gremo še drugič v tem prvem delu na oglase.
minuto in pol pred koncem prvega polčasa, Kotar v napadu in tudi do zaključka je prišel Kotar, vendar Trebanci se niso razveselili svojega 15. zadetka. Vinarji imajo celo priložnost, da izid poravnajo. Pa poglejmo. Martin in Gašper Hebar, Jerenec. Zagotovo so ga tista posredovanja v obrambi dvignila. Jerenec na Soka. In tule iz skoraj da nemogočega položaja Sok ni uspel ugnati Čudiča. Kotar v prodoru in to bo 7 metrovka. 7 metrovka za Trimo. Takole je Šulek nekoliko zamudil, Kotarja pospravil na tla, prislužil si je Teo Šulek dvominutno kazen. Pri treh obrambah je zdaj Aljoša Čudič. No, natančno pa 7 metrov Jurečič, eno 7 metrov, ko so zapravili na današnji tekmi Trebanci. Od skupno sicer 4. 13-15, zadnje pol minute. Prvega polčasa spremljamo Ormož v napadu brez vratarja. Pungartnik pa Tinček Hebar, Gašper Hebar. Še enkrat Pungartnik, bliža se zvok sirene, kako bodo prišli do zaključka. Ormožani, lepa akcija! Ki jo je zadetkom okronal Anže Blagotinšek. Tule pa je trčil. In to grdo. Mislim, da ob vračanju v gol Balent. Poglejmo. Žoga čez gol Balent v vratnico. Torej 14-15 izid polčasa, samo zadetek prednosti za goste, ki so ves čas narekovali ritem igre, ampak najvišja prednost 3 zadetkov. V 15. minuti je bilo 8-5, potem še 10-7, pa 11-8 in na to počasno vračanje Ormoža, ki je izenačil v 24. minuti, takrat 12-12, zdaj pa torej 15-14 ob koncu prvega polčasa. Vidite lestico strelcev, Pungartnik pri domačih 4 goli najkonkretnejši nasploh na tekmi, Čorsovič in Didovič pa sta dosegla po 3 zadetke v dresu Trima. Drugi polčas bo zagotovo zelo napet, Trimo si seveda ne sme privoščiti novega spodrsljaja v boju za naslov, zato nas čaka prava drama, vsekakor glede na vzdušje, na Hardegu tudi prava rokometna poslastica in seveda veljava bilo, da ste z nami tudi v drugem polčasu, do začetka slednjega pa lep pozdrav. Še enkrat lep pozdrav, cenjene dame, dragi gospodje, ljubiteljice in ljubitelji rokometa v družbi Sportkluba. Tekmo 21. kroga Lige NLB spremljamo v športni dvorani Hardek, se merita Ormož in ekipa iz Trebnjega. Videli ste pred nekaj trenutki pare tega kroga, pa tudi aktualno lestvico. Zelo zanimivo je v tej sezoni v Ligi NLB, že v sredo, pred 3 dnevi sicer Koper v gosteh pri Škofljici uspešen, jasno pa bomo danes pospremili še obračun med Slovenjgradcem in Celjani, pa jasno seveda uživo spremljali tudi tiste tekme, ki so zdaj že v teku, že tisti omenjeni. Slovan se meri z Ivančno Gorico, Urbanska Iploka pa se meri z Ljubljano. Krka in Ribnica bo sta na delu 10. aprila, kajti Novomeščani
tokrat na delu v Evropi in izgubili so na domači tekmi danes ob 17. uri proti grškemu Olimpijakosu s 25-19. Sicer pa je Trimo s 35 točkami in tekmo več od Velenja. Na prvem mestu Velenčani imajo 2 točki manj, sicer pa potem še Celjani, pa Krka in Jeruzalem Ormož na petem mestu. Koprčani so trenutno 6, ampak imajo tekmo več od Ormožanov. V boju za obstanek pa najslabše kaže Ljubljani in Dobovi, ki sta pri zaenkrat 6 točkah. V prvem polčasu je gostujoča zasedba narekovala ritem igre, vse kar se tiče rezultata. Ormož na tekmi niti enkrat ni povedel. Ampak nekajkrat je bil izid poravnan. Imeli so Ormožani tudi priložnost za to, da bi poskrbeli za vodstvo, pa takrat niso bili dovolj natančni. Trebanci pa niso povsem upravičili vloge favorita, se pa je spet potrdilo, da je še kako težko igrati v Hardeku, kjer bodo tudi v drugem delu domači naredili vse, da bi osvojili vse kakšno točko, če ne že obeh. Počasi bo vse nared za drugi polčas, sredine bodo krenili gostitelji, tu je Pungartnik, prvi strelec, tekme že v 7. minuti je bil pri 3 golih, potem je do konca polčasa dodal še enega. Kar se tiče kazni, 2 izključitvi pri domačih, prav toliko izključitev tudi pri Trebancih, obe pri Trimu za Cingesarja, pri domačih pa sta počivala Vincek in Šulek v prvem polčasu. Po 3 gole so pri, oziroma sta pri gostih, oziroma ne, so pri gostih dosegli Didović, Jurečić in Čorsović. Torej, igra na krožnega napadalca se je splačala. Bomo pa tudi videli, če bo temu tako v nadaljevanju. Blagotinšek, krožni napadalec pri Ormožu na začetku drugega polčasa, Pungartnik, Gašper in Martin Hebar, zunanja vrsta. Tadej Sok povsem na desni strani. Na levi strani je v prvem polčasu ves čas igral Aljoša Munda. To se ne bo spremenilo niti na začetku drugega polčasa. Aljoša Žibret in Milan Teršek bosta dala znak, da se lahko tekma nadaljuje. Poglejmo, kako se bo začel tale drugi polčas, še kazen, Šulek jo bo jasno odslužil, kazen, ki se vleče iz zaključka prvega polčasa, tako da Ormožani v napadu brez vratarja, to se jim je enkrat maščevalo v prvem polčasu, povsem ob koncu bi lahko Trebanci to še enkrat izkoristili, vendar ni bilo natančnega strela, takrat se je Balen skoraj da poškodoval. Tako na eni kot na drugi strani manjka razpoložen vratar. 4 obrambe skupaj pri Trebancih in samo 2 obrambi pri domačih, ki so prvi napad zapravili. Gostje svojega niso in vodijo s 16-14. Takole natančno Lovro Višček, nemočen Tomislav Balent. Skledar se je poškodoval v prvem polčasu pri Trebancih, torej samo še Herceg in pa Čudič, zdaj kar se tiče vratarjev v tej sezoni pri Trebancih, vendar danes sta samo Skledar in Čudič v zapisniku. Tako da bo Čudič moral na vsak način tekmo končati, tule je prodiral Pungartnik, prekršek ob njem, potrebno je pobrisati tla, dobro je
priskočil na pomoč star Slatine Kijovičič, 9 metrov, ko pa ima na voljo Ormož. Klonil je Aljoša Čudič, lepa akcija domačih za 15. zadetek. Že v prvem polčasu je bil zelo razpoložen Martin Hebar, ki je zdaj pri 4 zadetkih izenačil se torej s Pungartnikom. Cingesar, Višček pa Krešič, zunanja vrsta pri Trimu in Trebanci so zapravili napad. Balent proti Jerencu, ki odhaja na klop. Sok je počakal, da je v igro prišel tudi Gašper Hebar. Pungartnik, Gašper Hebar. Brat pa še enkrat Pungartnik in Gašper Hebar, Martin Hebar, tam se je ponujal na položaju krožnega napadalca tudi Blagotinšek. Pungartnik, tu bo težko prišel do zaključka, 24-letni Martin Hebar. Cingesar je storil prekršek 9 metrovka za Ormožane. In na koncu na pravem mestu Čudič, 4. obramba za Čudiča. Ostaja 16-15 za Trimo, nič torej z izenačenja. In na to dobro do konca Krešič, šele njegov prvi zadetek, 62. skupno v tej sezoni. Vsekakor je Kresimir Krešič eden izmed dolžnikov v zasedbi Trima na tekmi. Trimo pa zdaj drugič v drugem polčasu vodi s plus 2. Še en zapravljen napad Ormoža, Slatine Kijovičič pa lepo, odlično je skočil in potem še z lepo finto preslepil izkušenega Balenta. 18-15 v 5. minuti nadaljevanja, torej prvič po izidu 11-8 plus 3 za Trebance. No, klonil je medtem Čudič, Blagotinšek do svojega drugega zadetka. Tudi hkrati drugi gol za Ormožane v drugem polčasu. Cingesar je prodiral agresivno ob njem, tako kot vidimo Vincek, kot tudi Pungartnik. Še enkrat Cingesar, po žogo Didović. Didović je tekmo dobro odprl, potem kar nekaj časa ni igral. Znova prekršek za 9 metrov, ko Višček se je znašel na tleh. Na pravem mestu Balent, oziroma ne Balent, Ramfl, ki se je zdaj vrnil v vrata. Zelo pomembno bi bilo za gostitelje, če se razbrani ali Ramfl ali Balent,
ali tudi Zemljič, ki zaenkrat še ni dobil priložnosti, potrebuje Ormož na takšni tekmi razpoloženega vratarja, ki ga zaenkrat nima. Gašper Hebar šel bo do konca in je silil 7 metrov, ko ob njem je bil Darko Cingesar. Priložnost, da se vinarji znova približajo na samo zadetek zaostanka. Tadej Sok, enkrat je že bil natančen, no zdaj pa ga je zaustavil Čudič, pomembna obramba Čudiča. In prva zapravljena 7 metrovka od sicer skupno 2 pri Ormožanih. Prodiral je Višček, 7 metrov ko za goste bo izvedel Jurečič, ki je 3-krat zadel 7 metrov. Enkrat ni bil uspešen, no zdaj je prišel do svojega 4. gola na današnji tekmi. 19-16 za Trimo, 8. minuta nadaljevanja se izteka. Pod prekrškom Pungartnik, takšni dueli oziroma takšna prerivanja so lahko nevarna tudi za poškodbo rame. Potem pa Cingesar odlično v obrambi, ukradel je žogo, Cingesar gre v protinapad in zadeva. Darko Cingesar do svojega prvega zadetka, 20-16, 9. minuta nadaljevanja, timeout zahteva Saša Prapotnik, gremo na oglase. Torej, najvišja prednost za Trebance na tekmi, prednost 4 zadetkov, moral je odreagirati Prapotnik, Kolmančič, pa Jerenec in Martin Hebar. Zdaj je znova zunanja vrsta, ki je bila nevarna v nekaterih minutah prvega polčasa. Sok potem na eni strani na krilu in Munda na drugi, ter Šulek, krožni napadalec, zelo zahteven položaj je bil to, vendar Hebar je prišel do svojega 5. gola na tekmi. Prava mini mojstrovina. Aljoša Čudič je samo nemoten oziroma samo tiho pospremil žogo za svoj hrbet. Na drugi strani pa odlična reakcija Ramfla, 3. obramba, zaustavil je tu Cingesarja.
In hitro sledi kazen, Ormož se vrača, 20-18. Motivirajo se gostitelji, zadev je Jerenec, šele njegov prvi zadetek danes, ampak v pomembnih trenutkih, torej zdaj delni izid 2-0. Hitro so se vrnili Ormožani. Višček in Kotar, ves čas rotira Uroš Zorman, išče tisto razpoloženo postavo. Tu je Pungartnik. Za 7 metrov kopa nazaj v vrata pri Ormožanih Balent. Sicer relativno blizu Balent, vendar Jurečič do svojega 5. zadetka prav vse je dosegel iz 7 metrov. 21-18 vodi Trimo. 6-2 v 7 metrovkah za Trebance, 5 so jih Trebanski levi uspešno izvedli, Ormožani 1. Jerenec, tole je spet lepa priložnost in Jerenec zadeva. 2 zaporedna gola za Jerenca, Trimo vodi z 21-19. Devet metrov, ka bo to poskušal je Višček. Tudi kar odločno protestiral, pričakoval novo 7 metrov. Še enkrat Višček. In s pravim projektilom Lovro Višček. Za 22-19. Sok po hitrem centru brez zaključka. Jerenec in Kolmančič sta vse skupaj zaustavila. Potem Sok na tleh, vidimo, da mu je Krešič celo slekel dres, prava rokoborba. Oziroma ne, Cingesar je slekel dres Soku, Krešič predtem s prekrškom. Tole je bilo zelo mejno in upravičeno se je razburil Tadej Sok, ki zdaj potrebuje nekaj sekund, da si znova obleče dres. Brez kazni sicer za Cingesarja, ki bi končal s tekmo, če bi bil še enkrat izključen. Jerenec Kolmančič. No, zdaj znova ob Soku prekršek, tokrat ga je storil Lan Grbič, ki bo počival za 2 minuti. Lep prodor in natančen zaključek od tal Mihe Kolmančiča. Njegov prvi gol danes, 20. za Ormož, 22-20. In spet bolje razpoloženi domači navijači. Brez vratarja v napadu Trimo. Krešič pa Višček, Kotar, Slatinek, Jovičič, Čorsovič in Jurečič, postava, ki napada za to, da bi Trimo znova povedel s plus 3. Šulek pa odločno v obrambi, ni bilo tu prostora, da bi Kotar prodrl. Ja, Kotar je zdaj silil novo 7 metrov in tudi izključitev. Za 2 minuti bo počival Teo Šulek. Drugič na današnji tekmi je
23-letnik izključen. Jurečič zdaj znova v golu Ramfl. Kakšna pa med tem odločitev? Ja, lahko ste slišali, kaj so vzklikali domači navijači. Da so razburjeni tisti najzvestejši domači privrženci. Gostujoči seveda zdaj vzklikajo svojemu trenerju in slovenskemu selektorju znak podpore. Že smo videli tudi kakšen incident v tej dvorani, upajmo, da se danes to ne bo zgodilo. Čustva znajo navijače Vinarjev ponesti predaleč. Krajša prekinitev, torej zdaj ob teh neprimernih vzklikih. Morda se je zgodilo še kaj, kar kamera ni ujela. Šulek je storil tisti prekršek za 7 metrov in za izključitev. Tudi na obema klopema seveda navijači, morda si je kdo privoščil karkoli nepotrebnega, kar ne sodi na športna prizorišča. V vsakem primeru torej zaenkrat Trimo ima rezultat, ki goste zadovoljuje. Jurečič pa bo torej znova izvedel 7 metrov, ko sedmič na tekmi. Petkrat je bil zaenkrat uspešen, ali bo še šestič, v golu je Ramfl. In blizu Ramfl, vendar Jurečič na koncu z dovolj natančnim poskusom za 23-20. Kolmančič. Jerenec. Oba kluba z izključenim igralcem, tako da z enim več v napadu Ormožani. No, Višek se je tokrat ponudil kar za prodor po sredini. Kolmančič je to izkoristil, 23-21. Spet pa prepočasno vračanje v gol strani Ramfla. Takole najprej zadetek na eni strani, Čudič takoj proti sredini. In takoj, ko je stopil v sredinski krog, Staš Slatinek Jovičič zaključek za 24-21. Trimo je v polni postavi, Ormožani bodo čez dobrih 35 sekund. Še vedno torej napadajo brez vratarja. Čudič na pravem mestu, vendar 9 metrov, tole je bil prekršek, še naprej napad za Ormožane, zadnja četrtina tekme pa je v teku. Jerenec, Jerenec do konca,
natančno je zaključil tretjič danes do zadetka. Ormožani ostajajo blizu. Aljoša Munda brezkompromisno v obrambi, tudi Jerenec. Zato tudi zadovoljni domači navijači. Na pravem mestu je bil Ramfl, vendar Višček pod prekrškom. Višček. Ja, lepo je prodrl, a potem neuspešno zaključil Krešič, vendar bil je pod prekrškom, takoj se mi je zdelo, da bodo imeli tu gostje na voljo novo 7 metrovko. Spet zamenjava v golu ali pa samo težava z žogo, bomo videli. Takole, Krešič nasedel je na finto Blagotinšek. Potem tudi Pungartnik v vratarjevem prostoru. No, še tretji vratar dobiva priložnost pri Vinarjih. Aleš Zemljič bo skušal zaustaviti Jurečiča. Ja, uspelo mu je obramba Zemljiča in ostaja 24 proti 22. Veselje. Domačih navijačev. Nekaj razburjenja zdaj, ko je takole Jerenec dobro podal, potem pa na tleh Kolmančič, ki je bil pod prekrškom. Jurečič bo počival za 2 minuti. Prvi strelec tekme, Jurečič že nekaj časa ni zadel Hebar. No, zdaj ima priložnost in to idealno, kajti izvedel bo 7 metrov, ko zadnjo je Sok zapravil. Zelo pomemben trenutek je zdaj to. Vidimo, da Zorman debatira z Bulzaminijem. Martin Hebar pa 7 metrov. Natančno, neubranljivo. 6. gol zanj, 23. za Ormož. Trimo bo napadal brez vratarja. Še slabih 12 minut pa do konca obračuna. V 9. minuti nadaljevanja so Trebanci povedli s plus 4. Tako je reagiral z minuto odmora Saša Prapotnik. Eno takrat naprej znova spremljamo napeto izenačeno tekmo. Jasno, še vedno Trimo tisti, ki narekuje ritem. Tule prekršek, Sok pa bo tudi počival za 2 minuti. Prva izključitev danes za Tadeja Soka. 4 proti 4 je v izključitvah. Višček pa bo, kot kaže, izvajalec 7 metrovke. Spet v golu Aleš Zemljič.
Višček in Zemljič in Višček zelo, zelo tvegano, a natančno. Četrti gol zanj. Trimo vodi s 25 proti 23. Blagotinšek, Jerenec, Hebar, pa še enkrat Jerenec, ki bo šel do konca, zgrešil, vendar bil je pod prekrškom. Ura znova zaustavljena. Kar nekaj prerivanja. Nov pomemben napad je to za gostitelje. Poglejmo, če lahko še enkrat zadanejo na prave mesto Čudič. Vendar mislim, da sta se na koncu vseeno oglasila sodnika. Jerenec je šel do konca. Tam ga je zagotovo zaustavljal Krešič. In 7 metrovka za Ormožane. Znova priložnost, mislim, da za Hebarja. Tako je Martin Hebar in Čudič iz oči v oči. Blizu Aljoša Čudič. Hebar se ni dal motiti. 7. gol zanj, 24. za Ormožane. Še 15 sekund brez soka. Gostitelji, torej še zadnji napad zdaj za Trimo z igralcem več. Ampak dobro v obrambi. Munda je tu pravočasno pristopil. Ormož je v polni postavi. Krešič, Višče, krasna žoga na krilo in zadeva. Zadeva Staš Slatinek Jovičič, ki zahteva tudi izključitev, vendar ne bo je dobil. 26-24, 21. minuta je v teku, Jerenec, pa Kolmančič in Hebar v napadu za Ormož. Jerenec, Kolmančič, še enkrat Jerenec, Hebar, daleč od gola je bil Šulek. Spet veliko, veliko vlečenja za dres, ampak že v prvem polčasu tudi Jerenec, nekajkrat podobno ob močnem Čorsoviču, težave pa ima Krešič, ki mora na klop, kajti mislim, da je prišlo do zvina gležnja. Igra se nadaljuje. Zanimivo, agresivno zdaj v obrambi Trimo. In to bo 7 metrovka, 7 metrovka. Dobro je šel v prodor Hebar, ki bo zdaj imel priložnost za svoj 8. zadetek. Ja, vendarle Herceg, ki ga ni bilo najprej v zapisniku, pri Trimu zdaj do priložnosti, lahko seveda dopolni trener zapisnik. Hebar še 8. natančen, 26 proti 25. Vodstvo za Trimo, zelo napeto bo v končnici. Zagotovo se zaveda gostje, da si kakšne dodatne napake zdaj ne smejo privoščiti v boju za naslov.
In tudi remi bi bil spodrsljaj. Uroš Zorman pa je zahteval minuto odmora ob vodstvu svoje ekipe za zadetek. Gremo še zadnjič danes na oglase. V napadu Trimo, težave imajo gostje, Staš Slatine Kjovičič je sicer dobro zadržal žogo, potem pa vratnica na pomoč Ramflu in Ormož ima priložnost za izenačenje, vendar kakšna napaka je Renca, Jovičič zadeva šesti gol za slovenskega reprezentanta. Trimo, ki bi se lahko znašel v velikih težavah, kajti Vinarji bi lahko izenačili. Zdaj znova vodi s plus dve. Znova krajša prekinitev. No, igra gre naprej. 7 minut še do konca. Ormož je blizu in to je v tej dvorani vselej nevarno. Tudi za zelo favorizirane nasprotnike. Jerenec, druga zaporedna napaka Jerenca. Ja, v drugem polčasu Gašper Pungartnik neviden v napadu, tudi z ne toliko minutami kot na začetku. Če bo Trimo zdaj nanizal še nekaj dobrih obramb, pa tudi uspešnih napadov, potem se bodo Vinarji hitro znašli v izgubljenem položaju. Na tleh je Čorsovič. Dolg napad za Trimo, ura zdaj seveda hitro teče, še en prekršek in še ena 9-metrovka. Čorsovič za Kotarja, Višček, spet prodira Višček, ampak Šulek ga je zaustavil z novim prekrškom. Napaka,
In je Renec v protinapadu, ki je že tule šel na zaključek, Filip je Renec, vendar natančno. Zdaj se je z ukradeno žogo in tudi z golom oddolžil za tisti dve napaki. Zahtevali so tu žogo Ormožani, čez da je šlo za tehnično napako, vendar Trimo ostaja v napadu, Kotar zaustavil ga je Šulek in 9 metrov ka za Trebance. Ja, zelo vroče, veliko je teh prerivan, kdo bo zdaj prevzel odgovornost, tudi nova izključitev. Blagotinšek bo počival za 2 minuti, njegova prva kazen na današnji tekmi je to in z igralcem več Trebnje v napadu. Napadu, ki traja že zelo dolgo. Vendar napad so zapravili gostje in vinarji imajo priložnost za izenačenje. Oba stratega lahko še enkrat, oziroma po enkrat zahteva ta minuto odmora. Brez vratarja seveda Ormož. Poglejmo, kaj bodo pripravili gostitelji. Ja, najprej je potrebno pobrisati žogo. Zato zaustavljena ura, lahko pa slišimo glasne domače navijače. Pametno je potrebno odigrati, to sporočajo z domače klopi. Jerenec, Kolmančič, Hebar, Kolmančič, po žogo tudi Munda, pa Jerenec, Hebar. Še enkrat Hebar, ki bo šel do konca, tu je bilo tako jasno, da bo iskal prekršek za 9 metrov, kajti bil je v zares težkem položaju. Vsekakor bi Trimo na tej tekmi podpisal tudi točko, točka, ki bi bila za zasedbo Uroša Zormana neuspeh. Za Trimo na vsaki tekmi do konca šteje samo zmaga. Podaja, ni uspela, Šulek se je ponujal. No, zdaj pa minuta odmora, ki jo zahteva Uroš Zorman. Želi si seveda, da bi njegovi fantje izkoristili številčno premoč in prišli do 2 golov prednosti. To bi vsaj nekoliko ohladilo Ormožane. Ampak potrebno bo zadeti, tega se Uroš Zorman seveda zaveda. Ja, Velenčani bodo imeli še tekmo manj, kajti obračun z Dobovo iz tega kroga bo na sporedu šele 3. maja. Morda še na hitro o tekmah, ki so že v teku. Ivančna Gorica na gostovanju pri Slovanu zaostaja za 7 zadetkov. Celjani v Slovengradcu vodijo za 2. Urbanske Ploka pa doma vodi za 4 gole z nekdanjim
članom Urbanske proge Loke in kapetanom slovenske reprezentance smo se ta teden tudi pogovarjali. V ponedeljek zjutraj boste lahko prebrali intervju z njim na naši spletni strani. Vabim že zdaj seveda k prebiranju člankov. Zapravili pa so napad gostje. No, tole pa je zdaj zelo zanimivo. Še minuto odmora ima na voljo Saša Prapotnik. Še 10 sekund in Ormož bo v polni postavi. Ima pa napad za izenačenje. Jerenec, Kolmančič, Hebar. Kdo je zdaj tisti, ki bo prevzel odgovornost? Po žogo tudi Sok. Sok se bo skušal ponuditi na črti 6 metrov, ker ga je zaustavljal Grmšek. Tu je zdaj Sok. Jerenec iskal je možnost za podajo na črto 6 metrov, vendar bil pod prekrškom. Potrebno je pobrisati tla, ob tem pa tudi zadnja minuta odmora na današnji tekmi. Zahteval jo je Saša Prapotnik v zelo pomembnem napadu za njegovo zasedbo. Ormož lovi ali 12. zmago ali 4. remi, medtem ko Trimo lovi svojo 18. zmago, omenil pa sem že remi, bi bil razočaranje in neuspeh, poraz pa prava katastrofa. Bo pa zagotovo tudi Velenčanom težko. S temi tekmami manj. Kajti pod pritiskom rezultata bodo zagotovo še večjim. Čaka jih 5. aprila tekma z Ljubljano, to je zaostala tekma 17. kroga. Omenil sem že, da bodo obračun z tega kroga proti Dobovi odigrali 3. maja. Če bi danes Trimo slavil, bi torej imel že 4 točke na skok, ampak jasno tudi 2 tekmi več od velenjskih os. Minuta in pol do konca, sodnika sta dvignila roki in do zadetka prihaja Ormož. Izid je izenačen. 27-27, Martin Hebar 9. danes je zadel. Odlična tekma za Hebarja. Iz 11 poskusov je 9-krat prišel do gola. Bliža se zadnja minuta, zdaj ni več timeouta, ne na eni, ne na drugi strani. Spet je potrebno pobrisati parket. Pri Trebancih s po 6 goli Slatine Kijovičič in Jurečič najuspešnejša, kar se tiče zadetkov, vendar Jurečič je vse dosegel 7 metrov. Tule priložnost in na pravem mestu je Ramfl. Celo napad za zmago bodo imeli Ormožani. V zadnji minuti smo že Staš Slatine Kijovičič, ki je tam kazal, da ga je Sok tudi oviral. Tu seveda posnetek potrjuje, da je Sok bil najprej ob Viščku, ki je padel, in to je zmedlo Jovičiča. Jo je pa kar pošteno skupil Višček. Tule je padel. Kot kaže, z nogo je zadel Jovičič svojega soigralca. In zato potem ni bilo zaključka, kot si ga je želel. Upajmo, da je Višček tu ni huje odnesel. Še kratka prekinitev torej pred samim zaključkom. Zasedba Uroša Zormana pa v velikih težavah. Štiri obrambe ima Ramfl, eno Balent. Na drugi strani pa Čudič 5 obramb, eno ima Skledar.
pri zavesti, mislim, da je Lovro Višček. Sodnika sta šla tudi na ogled posnetka in ostaja pri tisti prvi odločitvi za res nesrečen razplet sicer celotne akcije. Ampak jasno tu Jovičiča ni oviral nasprotnik. Akcija je šla naprej in enostavno se je razpletlo, kot se je. Ja, tudi tisti, ki skrbijo za varnost, so jasno privrženci Ormoša. Videli smo v ozadju tudi legendo Ormožanov, sicer nekdanjega Celjana in pa najboljšega strelca slovenske lige Bojana Čudiča. Ne glede na to, da za Trebnje igra Aljoša Čudič, je seveda Bojan danes srcem pri Ormožanih. Mreža se je zatresla, vendar prekršek predtem, potem je Kolmančič storil korake. 20 sekund še do konca. Kolmančič, Jerenec, Hebar. Čigava bo zdaj žoga, tu je Hebar, mislim, da za korakov, ampak kot kaže spet prekršek. Ura teče, ni zaustavljena. Mislim, da bo Jerenec tisti, ki bo moral tu zaključiti čez visok blok. S to debato sta Žibert in Teršek preden sta uro zaustavila vsekakor ukradla nekaj sekund. Kaj pripravljajo za zaključek gostitelji, ki torej napadajo za veliko zmago. Omenil sem že uspeh v ligi 1. aprila 2022, ko so tu slavili 27-26 lani, so bili uspešni v pokalu proti Trimu, tako da zna Ormož igrati proti Trebancem, koliko bo še do konca, pa bomo videli čez nekaj trenutkov ali še celo več kot 10 sekund. Vsekakor vidimo, da se Jerenec pripravlja na zaključek, tudi Martin Hebar na desni strani pripravljen. Zadnje sekunde drame v Ormožu. Ja, in čez blok bo potrebno poskusiti zvok sirene in tekme je konec. Remi, ki zadovoljuje zagotovo domače, tudi navijače. Vidimo pa, da je Uroš Zorman zelo razburjen zaradi dogodkov med tekmo. Navijači mu niso prizanašali, vsekakor bomo zvedeli tudi kasneje, kaj se je dogajalo. Kazal je tako na tiste navijače, ki so bili nad klopema, kot tudi na tiste najzvestejše. 27-27, torej to je točka, ki najbolj razveseljuje Velenčane. Slednji v tem krogu ne bodo na delu ta konec tedna. Imajo pa zdaj morda še nekoliko lažjo pot do končnega uspeha, medtem ko si je Ormož prislužil 26. točko in se poravnal s Krko na četrtem mestu, ima pa jasno tekmo manj. Tule je lestvica strelcev, Hebar je dosegel 9 zadetkov, na drugi strani Jovičič in Jurečič s po 6 goli. Najboljša pri Trebancih, oziroma
Jovičič s 5 zadetki, Jurečič pa s 6. Pozdrav gostov z svojimi najzvestejšimi privrženci, ki bodo danes jasno razočarani odpotovali domov, na drugi strani pa slavje Ormožanov. Hitro poglejmo, kaj nas čaka še v naslednjem krogu. Trebanci bodo gostili Škofljico, medtem ko odhaja Ormož na gostovanje v Ivančno Gorico. Mi pa bomo na Sportklubu pospremili obračun Velenčanov in Slovenjgradca, torej lokalni derbi. Danes pa torej Ormož Trimo, delitev točk 27-27, dramatična tekma v Hardeku in torej na koncu rezultat, ki najbolj godi Velenčanom v boju za obstanek. Hvala vam za vašo pozornost, še naprej ostanite v družbi Sportkluba, lep večer in naslišanje do prihodnič.